Ford Avtomobili PR, Plinarniška 1, Maribor. Pooblaščeni prodajalec in serviser vozil znamke Ford in rabljenih vozil različnih znamk z jamstvom. Odlično smo v več kot četrt stoletja implementirali vse segmente našega dela. Nenehno stremimo k napredku, vztrajno sledimo razvoju in skrbno načrtujemo vizijo. Sodobno opremljenim prodajno-servisnim centrom zagotavljamo celovito storitev za brezkompromisno zadovoljstvo tudi z različnimi možnostmi financiranja. Vljudno vabljeni, da nas obiščete v avtosalonu na Plinarniški 1 v Mariboru. Ford Avtomobili PR. Odličnost delimo z vami.